Mislim, da je kandidatka gospa Mojca Kostar Dolinar povedala že kar izčrpno na to temo. Jaz bi dodal mogoče par poudarkov. Torej, manjkajoča kanalizacija, ki se ocenjuje v Ljubljani na 200 km, kar je bilo tudi izpostavljeno s strani prejšnjega župana na prejšnjih volitvah, da bo zgrajeno v tem mandatu, pa se do zdaj ni zgodilo nič. Strošek izgradnje teh 200 km bi bil recimo 80 milijonov evrov. In če to primerjamo s stroškom športnega parka Stožice, 150 milijonov evrov, vidimo, da bi bila lahko ta problematika rešena za polovico, približno polovico denarja. Je pa to seveda mukotrpen posel, ki se ga ne da izvesti v enem letu, niti v štirih letih ne, je pa treba čim prej pristopiti k pripravi dokumentacije. Gre namreč za dolge trase, kjer naletimo na veliko število parcel in dan današnji je pač treba za vse te parcele pridobiti služnosti. In tukaj bi omenil še eno anomalijo, ki se v Ljubljani dogaja. Občina zaračunava javnim podjetjem tako imenovane odplačne služnosti. Se pravi, če gre vodovodnice v vod ali pa vroča vod ali pa kanalizacija po pločniku in je, ali pa po občinski cesti in je občina lastnica tega pločnika ali pa ceste, mora javno podjetje občini plačati zelo visoka nadomestila za tako imenovano odplačno služnost. To je še en način izčrpavanja javnih podjetij. Torej, ko plačujemo položnice, ne vemo, kaj s tem vse plačujemo. Jaz sem že večkrat poudaril, da recimo lepo, da imamo nov mesarski most, seveda pa ni prav, da ga je gradila energetika, mislim, da je tudi, to tudi nepravilno z vidika računovodskih standardov, mislim, da bi moralo tukaj tudi računsko sodišče ukrepati, ker to seveda ni nosilna konstrukcija za nek vročevod, ampak je to tudi diskriminatorno do Ljubljančanov, namreč plačali so ga samo tisti, ki so ali pa smo komitenti energetike, se pravi, ki se ogrevamo na daljinsko ogrevanje ali pa s plinom, medtem ko ga ostalim Ljubljančanom, torej tistim, ki se ogrevajo recimo s kurilnim oljem ali premogom, ali pa zaradi mene na elektriko ali drva, pa ni bilo treba plačati. Se pravi, smo tukaj priča diskriminatornosti. Kar se tiče in vodovoda in kanalizacije, bi povedal to, če na hitro ocenim, 1000 km je približno vsakega sistema, če je življenjska doba, kar je nekje se smatra, da je 40 let, pomeni, da je treba, da je letna stopna amortizacije 2,5%. 2,5% od 1000 km je 25 km. To pomeni, da bi bilo treba vsako leto a priori obnoviti po 25 km vodovoda in 25 km kanalizacije, če ne prištejem zraven še modernizacije in širitve. To se seveda v zadnjih 5 letih ni dogajalo. Še več, to je padlo na kakšnih 5 km na leto, kar pomeni, da oba sistema ponovno propadata. Zakaj ponovno? Ker v mestnem času se je že dogajalo to, da se je letno obnavljalo po 25 km, zdaj odkar imamo pa ta bliskovit razvoj granitnih kock in mostov čez Ljubljanco, se pa zanemarja sisteme, ki propadajo. To je seveda napačno, kljub temu, da so šle cene močno navzgor, tako močno, da jih je prejšnja vlada ponovno zamrznila in zdaj v bistvu cela Slovenija plačuje davek. Zato, ker je Ljubljana prekomerno pretirano dvignila cene komunalnih storitev, potem je pa zaradi indeksov podražitev in zaradi stopnje inflacije in tako naprej prejšnja vlada za celotno Slovenijo zamrznila cene komunalnih storitev. Samo še eno stvar bi omenil, ker drugače bi bil lahko izjemno dolg razpis za center za ravnanje z odpadki se vleče že 2 leti. Pravijo, ker se pač pritožujejo. Vendar se mora človek vprašati, zakaj se pritožujejo in zakaj se lahko pritožujejo. Očitno ni bil izbran pravi ponudnik in zato se sedaj iščejo razlogi in načini, kako bi bil izbran drug ponudnik, ki je bil bolj povšeči mestni oblasti. Zakaj je bil bolj povšeči, pa lahko samo sklepamo. To je toliko, bi jaz imel še z moje strani. Hvala.